večer, dobrodošli v Dravljah na to tretjo adventno nedeljo. Z nami so Abend, z nami je Gregor Čušin. Naj vas samo spomnim, da v tej molitvi s pesmijo, da je priložnost tudi še za srečanje z Jezusom v zakramentu svete sprave. Pater Albert in pater Markus sta razpolagali za spoved. Če se kdo želi pred božičem srečati z Jezusom, še božičem, dobrodošli. Dobro večer tudi z naše strani. Tale večer smo prišli, da bi slavili skupaj z vami, da bi molili. Zaradi tega vas tudi prosimo, med pesmi in ploskamo, ker je to skupaj ena molitev. Bi pa vas prosil, da se vete, kdor poje dvakrat moli. Tukaj bo ena taka besedila zraven, vse te pesmi, ki boste slišali, mogoče še ne znate z nami, ampak so ene take, se ponavljajo, tako da hiter začutite ritem in tudi besedilo, ki se izpiše, izkusti, pojete zraven, zato bojo. Hvala, da ste prišli. Naj bo vse lepo.
Vse, kar sem zaradi tebe. Vse, kar imam od tebe. Ves sem torej tvoj. Kaj naj ti darujem, Bog? Tebi, ki si že v začetku skrivnostno združen s Sinom in Duhom iz svojega svetega naročja potegnil čas in prostor. Vse, kar me obdaja. In mi podaril ta čas in prostor. Dahnil moje nosnice življenjski dih in me podaril temu času in prostoru. Kaj naj ti darujem, Bog? Darovala sta ti Kain in Abel od sadov zemlje in prvence drobnice. Daroval ti je Noe, ko so vode odtekle, čiste živali in čiste ptice v žgalni daritvi. Daroval ti je Abraham, ovna, potem, ko ti je bil pripravljen darovati tudi Izaka, svojega sina, svojega edinca, ki ga je ljubil. Darovali in posvetili so ti Izraelci v spomin in zahvalo na izhod iz Egipta vse svoje prvorojence. In po tem zakonu je bil darovan tudi tvoj sin, Božji prvorojenec, odkupljen z 2 golobčkoma ali 2 grlicama, da bi se lahko daroval na križu in nas odkupil za večno življenje. Kaj naj ti darujem, Bog? Vse od izgona iz raja je človek postavljal oltarje in ti daroval. Dim se je dvigal pod nebo, kri se je stekala v zemljo, a ti tega nisi hotel, ne želel, ne potreboval in ni ti bilo všeč. Ti ne želiš kamna na oltarju, ti želiš srce namesto kamna, srce na oltarju, oltar v srcu. Zato si dal svojega sina, svojega edinca, ki ga ljubiš, da je z eno samo daritvijo dopolnil staro in postal novo in nas za vselej posvetil in nas napravil popolne. Kaj naj ti darujem, Bog? Tebi, ki si dal samega sebe, tebi, ki si se dal ves, tebi, ki si dal vse. Da lahko živim, si dal svoje življenje. Da lahko živim, si premagal smrt. Da lahko živim, se mi daješ v kruhu in vinu. Kaj naj ti darujem, Bog? Mar imam kaj, kar nisem prejel od tebe? Kaj naj ti darujem, Bog? V svojih ranjenih dlaneh ti bom ponudil svoje strto srce. Ozdravi moje rane, zaceli moje srce, da bo spet celo, da bo spet eno. Dal ti bom svoji 2 grlici, dušo in telo. Dal ti bom svoje 2 golobčka, srce in glavo. Ker kaj naj ti drugega darujem, Bog?
zame si ogenj, ki žge. Ko nocem, ki traja, si sonce, ki vzhaja. In ko sem puščava, si reka, ki išče poti. Me najde. Ne kdo sem jaz, da si zaslužim to. Ne kdo sem jaz, da si zaslužim to. Tvoj glas mi še kliče, prekine tišino, da meni zaklatje mi praviš in iščeš poti. Me najdeš. Ne kdo sem jaz, da si zaslužim to. Ne kdo sem jaz, da si zaslužim to. Kako naj ljubezen so. Ne kdo sem jaz, da si zaslužim to. Ko me vprašajo, kdo si, jim povem tvojo zgodbo. Povem, da si. In že tu si jih večina prizanesljivo nasmehne, ker ne verjamejo, da si. Da so prijazni, ne pokažejo svojega posmeha, svojega pomilovanja. Poslušajo me, ali pa se vsaj delajo, da me poslušajo. Podobno kot odrasli prisluhnemo otroku, ki nam razlaga, da je v gozdu videl škrata. In prikimamo vsemu, kar pove, samo da nam ne bi planil jok, še tega se manjka. Povem, da si od nekdaj in da si vse ustvaril. Tu ni težav. Pomilovani nasmešek je že narisan na obrazu, samo obdržati ga morajo. Povem, da si eden od treh, da ste trije eno, da si edinstven in edini. Tu sledi globoko vzdih, a gremo dalje, saj je zanimivo, kot pri otroku, ki sta mu zgodbo napisala strah in domišljija. In mnogi od njih so kot otroci verjeli v škrate, mnogi so jih celo videli in med smehom priznajo. Povem,
Vem, da si se učlovečil, da si se rodil iz brezmadežne, iz device, vedno device. Tu ne gre več. Zavijajo z očmi in padajo prve pripombe, pritlehne in pokvarjene, umazane. Kdor je preveč od tega sveta, ne more sprejeti svetega, kaj šele najsvetejšega. Zato mnogi odidejo, ker so kljub svetosti to trde besede in jih ne morejo poslušati. Potem jim povem nekaj tvojih besed, povem jim govor na gori in blagre in zlato pravilo. Tu rečejo, to je lepo in prav, tako to je, se to poznamo, to živimo. Res? Ja, res, to je zapisano v človeku, to je od nekdaj. Samo ne govori nam o zapovedih, ne govori nam, da kaj moramo, ne govori nam o vesti in o duši, govori dalje. Zdaj jaz zavijem z očmi, grem dalje, brez pripomb. Povem, da si pozdravljal slepe, gluhe, hrome, da si upujal mrtve, tolažil žalostne, videl slabotne, odpuščal grehe, da si ljubil. Zdaj ne poslušajo več, zdaj spregovorijo in želijo, da jaz poslušam, da jim verjamem, ko govorijo o vesoljni energiji, o enosti in bioenergiji, o kamnih in aurah, o potovanju duši v prejšnjih življenjih, o reinkarnaciji in rekreaciji, o jogi in veganstvu, o horoskopu in čakrah, o poganstvu, o vilah in škratih. Težko se vzdržim pripomb, pikrih, pritlehnih. In povem, da si vzel križ, da si nam izkazal ljubezen do konca, da si umrl in vstal, da si premagal smrt, da si nas osvobodil smrti in strahu, da si ljubil, da živiš, da ljubiš, ker si ljubezen, ljubezen pa ne umre, ljubezen ostane, kot ostanete vera in upanje, da je ljubezen največja. Da želiš, da se ljubimo med seboj, kako si nas ti ljubil, do konca. A te besede so še trše od trdih in večina jih odide, ker preveč boli in se bojijo ran, ker se bojijo ljubezni, ker ne upajo verjeti, da so poveličene rane znamenje ljubezni. Tisti, ki so ostali, pa me gledajo kot škrata in pravijo, govori dalje, zanimivo je in zabavno. In vem, da bi me najraje zaprli v cirkus in me razkazovali kot atrakcijo ter pobirali vstopnino. Spregovorimo največji skrivnosti naše vere. Povem, da si v koščku kruha, vedno navzoč, vedno ljubeč. In zdaj odidejo še zadnji, kar je preveč in preveč. Lažje bi verjeli v škrate kot v Boga, ujetega v belo hostijo, zaprtega v zlato kletko tabernaklja. Cirkus, zdaj smo vedeli. In ostanem sam, pred teboj in s tabo. Jaz nemočen, ti vsemogočen. Kdaj me bodo poslušali, vprašam. Morda, ko boš nehal govoriti o meni in boš živel kot jaz, ko boš ljubil kot jaz, do konca, takrat ti bodo morda celo verjeli. Ni besed za vse, kar v meni je, za hvaležnost vso. Ni besed za ljub, tvoje hvalo ti, tvoji milosti, a pesem se konča.
Zate dvigam roke, srečen slavim tvoje ime. Hvalim te, pojem ti, aleluja, aleluja. Rad bi dal ti še več, vse, kar imam, ni dovolj, zato dajem srce, pojem aleluja, aleluja. Kaj lahko storim, je, da ti sledim, da hvaležen sem in s tebo živim. Zate dvigam roke, srečen slavim tvoje ime. Hvalim te, pojem ti, aleluja, aleluja. Rad bi dal ti še več, vse, kar imam, ni dovolj, zato dajem srce, pojem aleluja, aleluja. Rad bi dal ti še več, vse, kar imam, ni dovolj, zato dajem srce, pojem aleluja, aleluja.
si mislim, Bog, o Tvojem Sinu. Bil je napovedan po prerokih, oznanjen po angelih, spočet od Svetega Duha, rojen iz Device. Zdaj pa ga gledam prebičenega, ogrnjenega v škrlat posmeha in v ušesih odzvanja. Poglejte, človek, samo človek. Kaj naj si mislim, Bog, kaj naj si mislim o Tvojem Sinu? Nastopil je z močjo, govoril kot nekdo, ki ima oblast, pokoril hude duhove, delal velika znamenja. Zdaj pa ga gledam, nemočen leži v cestnem prahu, pokopan pod sramoto križa in v ušesih odzvanja, glejte, človek, samo človek. Kaj naj si mislim, Bog, kaj naj si mislim o Tvojem Sinu? Vodo je spremenil vino, namnožil kruh, zdravil pobave in slepe, grehe odpuščal. Zdaj pa ga gledam pribitega na križ, golega, le strnjevo krono na glavi, umirajočega in v ušesih odzvanja, moj Bog, zakaj si me zapustil? Kaj naj si mislim, Bog, o Tvojem Sinu? Vrnil je življenje Jairovih hčerki, obudil mrtvega mladeniča, iz groba priklical Lazarja. Zdaj pa ga gledam mrtvega, prebudenih rok in nog, prebudenega srca, položenega materi v naročje, položenega v skalni grob. Gledam kamen zavajen v vhodu in v ušesih odzvanja, moj Bog, zakaj si me zapustil? Kaj naj si mislim, Bog, o Tvojem Sinu? Bil je prebičan, padel je pod križem, trpel je in umrl. Zdaj pa ga gledam ustalega, poveličenega, zmagoslavnega, nepremagljivega, večnega in v ušesih odzvanja, kaj iščete živega med mrtvimi. Rane na njegovem telesu se svetijo, cvetijo in dišijo kot nekdaj rože v rajskem vrtu. Okrvavljeni križ je vzbrstel in razširil svoje veje na vse 4 strani neba, kot je brstelo nekdaj drevo spoznanja. In je križ drevo dobro zajet. Sadež je morda res grenaka, daje življenje. In kdor je od tega drevesa, ne postane kakor Bog, se pa združi z Bogom in živi. Kaj naj si mislim, Bog? Kaj naj si mislim o Tvojem Sinu? Grob je prazen, prtič zložen in v ušesih odzvanja, kaj iščete živega med mrtvimi? Kaj naj si mislim, Bog?
vsi glasovi, kar je. Vse sanje, ki prodrzno iščejo izvor ljubezni le. Vsaka črka, vsake zgodbe, vsaka zvezda iz neba, vsak dotiček tega srca ljubezni priča je. Kakor dolgo bom živel, pričeval ljubezen bom, priča zanjem v tišini, ko beseda ni dovolj. Vsakim dihom, ki ga imam, hvalo bom Gospodu dal. Kakor dolgo bom živel, pričeval ljubezen bom. Ja, pred nami so še dve pesmi, da jih skupaj zapojemo za zaključek tega večera. Hvala, da smo lahko skupaj slavili, da ste se odpravili tako v lepem številu. Bi imel pa za vas eno tako stvar. Nedolgo nazaj smo izdali novo zgoščenko, tam v zadnji boste videli tak plakat, pa je gospod, ki
ki bo zraven prodajala, oziroma bo imela CD-je. Lahko ste ostavite pa nej, če da se tale, recimo, naša glasba malo ne govorila. Na njej so v večini teh skladb, ki smo jih danes igrali tudi, tako da je dobrodošli. Postreste si. Če smo vas pa spravili, recimo, in tak veselje tudi tekom tega, pa če bi nam radi pomagali, recimo, tudi pokriti stroške teh stvari, ki jih počnemo, je pa tam zraven tudi ena skrinca, pa bomo zelo veseli, mogoče kaj daru, če se pogumte in budi za to že naprej, hvala lepa. Pa uživajmo še za ene te pesmi. Thank
Pode mnoje se